2020, koje je praktično po sopo državi skoraj da že po večini jasno 19 stopinj ohranil, koliko tudi v Murski Soboti, 16 v Tolminu, 22 v Kopru, 17 na Bledu, Mariboru, Novem mestu, 19 na Ptuju, 20 v Ljubljani in pogleče na Kvedarico, kjer prav tako jasno in ja, kar prijetnih 9 stopinj Celzija. Danes in praktično vse te do srede bo pretežno jasno, torej v sredo bo že svet kar bolj vroče, sicer pa temperature danes po državi od 27 do 33, jutri od 30 do 36, pa mogoče na severu v goratem svetu kakšna kratkotrajna ploha ali nevihta. Tina, dobro jutro, kako kaže po Evropi? Good morning. Well, north of Europe is...